V Portorožu so se mladi športniki, kandidati za nastop na mladinskih olimpijskih igrah v Buenos Airesu letos jeseni, zbrali na posebnih izobraževalnih delavnicah, na katerih jim želi Olimpijski komite Slovenije približati tudi nekatere teme, s katerimi se na svojih športnih poteh srečujejo tudi ob športnih parketih. Za marsikoga med njimi bo nastop na mladinskih olimpijskih igrah prvo tako veliko tekmovanje. Zato jih želijo že prej pripraviti na nekatere njegove posebnosti. Imamo predavanje o različnih stvarih, ki nam bojo prišla prav na olimpijskih ali pa tudi druge v življenju. Zvedeli smo že o financah, v olimpijski vasi, samo prizorišče, pač kako bo tam stavbe, druga tekmovalna prizorišča. Zelo dobro, mislim, da je izkušnja so ta predavanja, tudi če ne bi šel tudi za nadaljno življenje, se mi zdi, da veliko dobimo na svetu. Tako so mlade seznanjali s pastmi dopinga ter protokolom dopinških kontrol na velikih tekmovanjih. Govorili so tudi o danes že skoraj da nepogrešljivih družabnih medijih. Pomemben del pa je bil namenjen tudi razmišljanju, kako po končani športni poti in pomenu izobraževanja ter upravljanju s financami. Svoja znanja in izkušnje so z njimi podelili tako strokovnjaki na svojih področjih, kot tudi njihovi športni kolegi, ter nekdani uspešni športniki, ki so se na začetku svojih športnih poti srečevali s podobnimi vprašanji. Seveda pa je na takšnih srečanjih pomembno tudi druženje, da so se med predavanji malce razmigali in ob tem lažje spoznavali s svojimi kolegi iz drugih športnih panog, so jim pripravili tudi različne igre in naloge. Je pač na samem predavanju tudi drugih športov, drugače pa se že veselim, če bom šel na olimpijske, da jih bom tudi tam spoznal, pač drugih držav, drugih športov. Predstavila pa se je tudi tokratna mlada ambasadorka na igrah v Buenos Airesu, ki lahko športnikom pomaga tudi z lastnimi izkušnjami. To mi pomeni predvsem eno novo izkušnjo, to je ena neprecenljiva priložnost, vse en, ker tudi jaz vem, kako je bilo meni, rada bi pomagala tudi tem našim športnikom, pač da še bolj izkusijo igre, ker imam eno izkušnjo tudi od prej. Jaz mislim, da bom mogla predvsem nekak združevati reprezentanco in pač pomagati pri nekomu novemu izobraževanju, spoznavanju drugih kultur. In širjenju olimpijskih vrednot, pa tudi navijanju. In kaj je na igrah njej najbolj ostalo v spominu? Najbolj mi je ostalo poleg pač tekmovanj v spominu, ne vem, neko druženje, spoznavanje z drugimi športniki iz drugih držav, predvsem pa tudi z drugih športov. Tovrstne delavnice so organizirane tudi v želji, da se športniki razvijajo celovito in ne samo ozko usmerjeni v svoj šport. In tudi že z mislijo, kaj si želijo početi, ko se bodo njihove športne kariere zaključile.